Čaki! Miro! Čas! Čo? Zdrav! Miro! Amen. Mor! Spoštovani polkovnik Miran Rožanec, poveljnik 6. teritorialnega polka, podžupan mestne občine Nova Gorica Marko Tribušon, predsednik območnega združenja veteranov vojne za Slovenijo veteran Nova Gorica Srečko Lisjak, cenjeni vsi ostali gostje. Prisrčno pozdravljeni na slovesnosti, ki jo območno združenje veteranov vojne za Slovenijo veteran Nova Gorica v sodelovanju z območnim združenjem veteranov vojne za Slovenijo Brda, Društvom veteranov Sever Severne Primorske in mestno občino Nova Gorica tradicionalno organizira v počastitev in obeležitev enega najpomembnejših praznikov naše domovine, Dneva državnosti, in seveda v počastitev slovenske zastave. Dovolite mi, da nam najprej na kratko orišem nastanek naše zastave. Slovenska zastava je prvi simbol slovenske narodnosti, ki nam jo je skupaj z zahtevo po zedinjeni Sloveniji prineslo burno leto 1848. Po takratni zastavotvorni navadi je zastava prevzela deželne barve, utemeljene na grbu dežele Kranjske, in sicer bela barva kot barva ščita, modra barva kot barva orla in rdeča barva kot barva orlovih okončin. Slovensko narodno zastavo je prvi izobesil Lovro Tuman dne 7. aprila 1948 na Wolfovi ulici v Ljubljani. Projekt izbora državne zastave je ob osamosvojitvi leta 1991 složno upošteval in vključil zgodovinsko utemeljeno narodno belo-modro-rdečo zastavo. Nanjo so dodali grb Slovenije in jo 25. junija 1991 sprejeli z odlokom o razglasitvi amandmaja C k slovenski ustavi. Tako sta zastava Slovenije in slovenska narodna zastava dobili svojo pravno osnovo, ki se glasi: Zastava Slovenije je belo-modro-rdeča slovenska narodna zastava z dodanim grbom Slovenije. Ponosni smo, da je grb Slovenije oblikoval naš občan, Marko Pogačnik. Zastava Slovenije je bila prvič izobešena na proslavi ob razglasitvi samostojnosti 26. junija 1991 na Trgu Republike v Ljubljani. V dneh, ki so sledili, je poleg oznake nove samostojne države postala tudi simbol zgodovinskega soglasnega dejanja slovenskega naroda, ki je svojo pravico do samoodločbe obranil v osamosvojitveni vojni. Sedaj pa k pozdravni besedi vabim podžupana mestne občine Nova Gorica, gospoda Marka Tribušona. Prosim.
Spoštovane, spoštovani, že prej omenjeni visoki gostje, polkovnik Miran Rožanc, podžupnik Milan Pregl, oba predsednika območnih združenj Brda, Joško Abramič in Nova Gorica, Srečko Lisjak, predsednik obrtne zbornice Nova Gorica, Primož Černic, drage Slovenke, Slovenci, vsi dobrodošli in lepo pozdravljeni tudi v imenu mestne občine Nova Gorica. Danes praznujemo dan državnosti. Naše lepe Slovenije, za katero nekdo pravijo, da je majhna, jaz pravim, ni majhna, samo skoncentrirana in kompaktna je. Kako lahko rečemo, da smo majhni, če imamo vrhunske športnike, ki krojijo usodo športno celega sveta? Janja Garnbret, da ne govorimo o smučarskih skakalcih, smučarjih, motokrosisti, plavalci in vsi ostali, se pravi, da ponašajo veličino ali pa majhnost naše Slovenije v svet, kjer nam svet lahko samo zavida vse to. Zavida nam lahko to, da smo si mi državo pred 3 in več desetletji vzeli. Nobenega nismo prosili, nobenega nismo vprašali. Danes je lep primer, ko je tehnika zatajila, himna se je pela naprej. Se pravi, nismo odvisni od ničesar, odvisni smo sami od sebe, od naše lastne volje, želje in poguma, ki smo ga imeli. Nismo imeli tankov, nismo imeli havbic, ampak smo imeli željo po naši samostojni Sloveniji in to smo dosegli. Zato se jaz ob tej priliki v imenu mestne občine, lahko rečem tudi v imenu vseh nas, zahvaljujem vsem tistim, ki so danes tukaj in so takrat tudi bili v prvih linijah, pa če ne rečemo bojnih, kakorkoli, v tistih linijah zmagovitih, ki so nam pripeljali našo Slovenijo, našo prelepo državo, slovensko besedo in sigurno najlepšo himno. Jaz vedno, ko slišim himno, mi gre obraznice po rokah in danes, ko je bila zapeta tako direkt iz srca, še lepše. Hvala še enkrat vsem in lep praznik. Sedaj vam bomo pa zapeli eno staro vojaško, ki je še iz Prve svetovne vojne. Če kdo zna slučajno, pa naj kar zapoje zraven, jaz upam, da se bo slišalo. Starodavnih časih je res prav luštno bilo, gostilno sem zahajal in vince pil sladko. A komaj sem si ljubco zbral, sem Hauptmann mi je pošto dal, da moram ljubco zapustit, cesarja služit id. 3 leta so minila, sam Hauptmann mi je djal, za tvojo zvesto službo urlaub ti bodem dal. Oj fantič moj, oj fantič mlad, pr men si bil en zvest soldat, pr men si sukal sablico, doma boš ljubica. Kar Hauptmann mi je rekel, tako sem tudi storil, domov sem se povrnil in ljubco si dobil. Sva pevala, sva vriskala, na prsa se pritiskala, živela kot golobčka dva in srečo uživala. A ni lepa? No in po tej vojaški je seveda pravi trenutek, da k slavnostni besedi povabim našega današnjega častnega gosta in slavnostnega govornika, polkovnika Mirana Rožanca, poveljnika 6. teritorialnega polka. Prosim. Spoštovani domoljubi, spoštovani podžupan občine Nova Gorica, gospod Libušon, predsednik območnega združenja veteranov, polkovnik Lisjak, predstavniki Društva veteranov Sever, predsednik območnega združenja veteranov vojne za Slovenijo Brda, gospod Abramič, predstavniki veteranskih drugih domoljubnih združenj, spoštovani vsi prisotni, posebej lep pozdrav našim praporščakom in vsem, ki jih ti naši praporščaki predstavljajo danes. Danes tu na Sabotinu praznujemo dan državnosti, dan, s katerim so se uresničile tisočletne sanje slovenskega naroda.
da so sanje postale resničnost. Gre za zasluga predvsem pripadnikom teritorialne obrambe in slovenske milice, ki so ob podpori celotnega slovenskega naroda takoj po razglasitvi neodvisnosti začeli z branjenjem takrat razglašene samostojnosti. In to samostojnost so tudi uspešno obranili. Iskrena zahvala danes organizatorjem, ki so bili že našteti, za to, da danes tukaj zbrani obeležujemo spomin na dan pred 34 leti, spomin na težke, a zmagovite čase slovenske osamosvojitve. Čas, ki ga danes obeležujemo, je čas, ko je bilo potrebno z orožjem izboriti samostojnost in uveljaviti plebiscitarno voljo državljank in državljanov mlade slovenske države. Slovenski narod je skozi stoletja, tisočletja bojeval boj za obstoj in samostojno slovensko državo. Slovenke in Slovenci so pod različnimi državami branili in uveljavljali željo po svobodi. Danes tu stoji peščica ljudi, srečnih, pogumnih in zmagovitih, Primork in Primorcev, katerih predniki sreče po življenju v samostojni državi niso užili. Najgloblje spoštovanje in zahvala je namenjena vam, dragi veterani, veteranke, vašim družinam, vašim soborcem in vsem, ki so izbojevali zmago v osamosvojitveni vojni. Primorski človek je bil kot ničkolikokrat v zgodovini slovenskega naroda tudi v času osamosvojitvene vojne najprej na udaru. Še preden smo Slovenci in Slovenke praznovali v parlamentu izglasovano državnost, so tu v Primorskem pripadniki teritorialne obrambe in slovenske milice že branili mlado slovensko državo. Brez vojaške zmage ne bi bilo Slovenije, tako kot je danes, svobodne in neodvisne. Svoboda, varnost, blaginja so vrednote, ki se jih zaveš šele takrat, ko ti niso dane ali pa ko je prepozno, da bi jih lahko ohranil. Zato je naloga vseh nas, da na izkušnjah iz preteklosti gradimo našo prihodnost. Za ohranitev doseženega se je potrebno še naprej boriti. Glavno breme prevzemajo mlade generacije in vesel sem, da so danes z nami, rekli si naši najmlajši tukaj spodaj. Torej generacije, ki so se že rodile po osamosvojitveni vojni, ki so se že rodile v samostojni Republiki Sloveniji in poznajo te dogodke, ki so se dogajali v preteklosti, predvsem iz pripovedovanja starejših nonotov in non, očetov in mam. Sporočilo, ki ga veterani prenašate na mlade, je pomembno in tudi zato moja zahvala danes vsem, ki ohranjate spomin, saj le resnica in zgodovinski spomin lahko ostane trden temelj za varnost, razvoj in blaginjo Slovenije. 80 let po koncu druge svetovne vojne, vojne in nasilja, ki so ga tu na severnem Primorskem izvajali fašisti in nacisti ter njihovi pomagači, se v Evropi in svetu soočamo z vse bolj kompleksnimi in nepredvidljivimi grožnjami. Zoperstavljanje grožnjam zahteva od nas ustrezen odziv. Pravkar sprejeta resolucija o splošnem dolgoročnem programu razvoja in opremljanja Slovenske vojske do leta 2040 je postavila pot ne samo za nadaljnji razvoj Slovenske vojske,
temveč tudi okvir za krepitev sistema nacionalne varnosti. Obrambnega sistema pa ni mogoče krepiti brez ljudi, ki so temelj vsake družbe in njene varnosti. Uveljavljanje teritorialnega principa popolnjevanja enot Slovenske vojske za rezervno sestavo, ki se je v letošnjem letu intenzivno začelo, in nova organiziranost prostorskih sil. Ko govorimo o Severnem Primorskem, je 6. teritorialni polk s sedežem v Ajševici tisti, ki bo odgovoren za prostor celotne Severno-Primorske, in naše delo in naš prispevek k varnosti je neločljivo povezan tako z lokalnimi skupnosti, kot tudi ostalimi organizacijami, društvi, kot tudi z vsemi prebivalci na tem prostoru. Tukaj moja zahvala posebej vsem, s katerim sodelujemo. Odkrito povedano, počutimo se kot doma, čutimo, da smo del Severno-Primorske in čutimo, da skupaj lahko zmagamo v vsaki vojni. Dogodki, katerih se spominjamo danes, so temelj naše samostojnosti, naše sposobnosti, pripravljenosti obraniti svobodno, samostojno državo. Ob takih trenutkih se moramo pokloniti vsem, ki so v različnih obdobjih naše zgodovine žrtvovali svoje življenja za vse, kar je dano nam. Z leti bledi spomin na preteklost, o naši usodi in prihodnosti vse bolj odločajo generacije, ki se jih težki časi vojn niso dotaknili. Tudi grožnje varnosti so vse resnejše in vse bolj kompleksne, zato se jim lahko uspešno zoperstavimo z le usklajenim in strokovnim pristopom, ki je podprt z ustreznimi viri. Brez varnosti ni blaginje, brez samostojnosti ni svobode. Spoštovani, Sabotin ni le ena izmed točk naše prelepe Slovenije. Je simbol zmage in naše trdnosti. Vsem Primorkam in Primorcem želim ponosno in pokončno praznovanje teh za slovenski narod tako pomembnih dogodkov. Spomin nanje naj krepi naš pogum, našo enotnost in pripravljenost v boju za ohranitev samostojnosti naše domovine Republike Slovenije. Hvala vam. Hvala, polkovnik Rožanec. Mi pa že hitimo naprej s programom. Najprej vas vabim, da prisluhnete pesmi našega največjega slovenskega pesnika Franceta Prešerna Zdravljica. Nato pa vam bomo člani tria Veteran Dušan, Robert in Vladka zapeli še svečano pesem Društva Veteran Goriški veterani. Prijatelji, odrodile so trte vince nam sladko, ki nam oživlja žile, srce razjasni in oko, ki utopi vse skrbi, v potrtih prsih up budi. Komu napred veselo Zdravljico bratječmo zapet? Bog našo nam deželo, Bog živi v slovenski svet. Brate vse, kar nas je, sinov sloveče matere. V sovražnike z oblakov rodu naj našga trešči grom. Prost, ko je bil očakov, naprej naj bo Slovencev dom. Naj zdrobenih roke si spone, ki jih še teže. Edinost, sreča, sprava k nam naj nazaj se vrnejo. Otrok, kar ima slava, vsi naj si v roke sežejo. Da oblast in z njo čast, ko pred, spet naše boste last. Bog živi vas Slovenke, prelepe žlahtne rožice.
Ni take je mladenke, ko naše je krvi dekle. Naj si nov, zarod nov, iz vas bo strah sovražnikov. Mladenči, zdaj se pije zdravljica vaša, vi naš up. Ljubezni domačije, noben naj vam ne usmrti strup, ker zdaj vas, kakor nas, jo srčno branit kliče čas. Žive naj vsi narodi, ki hrepene dočaka dan, da, kodar sonce hodi, prepiri sveta bo pregnan. Ko rojak, prost bo vsak, ne vrag, le sosed bo mejak. Nazadnje še prijatelji, kozarce zase vzdignimo, ki smo zato se zbratli, ker dobro v srcu mislimo. Dokaj dni naj živi vsak, kar nas dobrih je ljudi. Leva, desna, leva, desna, en, dva. Slovenska mati nas je rodila, slovenski oče nam je dal pogum. Slovenska zemlja nas je vzgojila, slovenske slave mi smo sila. Goriški mi smo veterani, Sloveniji večno smo zavezani. Domovina, draga naša mila, zavedno tvoja mi smo sila. Leva, desna, leva, desna, en, dva. Slovensko zemljo smo ubranili, prelili za njo smo slovensko kri. Zacvetela je svoboda prava, to zasluga je bojnih dni. Goriški mi smo veterani, Sloveniji večno smo zavezani. Domovina, draga naša mila, zavedno tvoja mi smo sila. Goriški mi smo veterani, Sloveniji večno smo zavezani. Domovina, draga naša mila, zavedno tvoja mi smo sila. Domovina, draga naša mila, zavedno tvoja mi smo sila. Za tiste, ki še ne veste, naj povem, da je besedilo za to svečano pesem goriških veteranov napisal predsednik Društva veteran Nova Gorica Srečko Lisjak. Spoštovani, današnja slovesnost, polna zanosa in ponosa na vse, ki ste in so prijeli za orožje, da bi ubranili našo samostojnost, svoj narod in varno prihodnost naših družin, se počasi bliža svojemu zaključku. V imenu Društva veteran se zahvaljujem vsem, ki ste se udeležili naše prireditve. Hkrati vas vabim, da se nam pridružite tudi pri maši, ki bo sledila tam zgoraj takoj po koncu te prireditve in nato še veteranskemu druženju pri Koči. Preden pa gremo k maši, sledi odpiranje penine, ki jo bo odprl naš današnji častni gost. Županu občine Brda, gospodu Francu Mužiču, pa iskrena hvala za podarjeno penino. Srečno, draga naša Slovenija! Srečno! Prosto! Narod je polno na Palestino. Ne bom nič šekal več. Je škoda jo.
Ne mogla biti tako, več ne se da fajn. Fantje ima tu ima zasluhu naš Srečko, ker je on pravi. Za svobodo! Za svobodo! 45 stopinj, prosim. Je videti, da vojska ne odpira. Ker vse prevečkrat ni tako, kot bi si želeli ali kot bi moralo biti, pred Bogom iskreno premislimo in se pokesajmo za vse, kar smo dobrega opustili ali slabega storili. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju, mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal. Zato prosim Sveto Devico Marijo, vse angele in svetnike in tudi vas prosite zame Boga, nebeškega Očeta. Usmili se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Amen.